Dejan Močnik, dve koli pred koncem se je odvalil kamen od srca kluba, če rečemo tako, potrjena je druga liga. Kako velik kamen se je odvalil pri tebi, kot enega od tvorcev ekipe Ašek Brau? Ja, kamen se je odvalil, ampak jaz mislim, da smo vsi skupaj verjeli, da to lahko naredimo. Predvsem je treba tukaj seveda pohvaliti fante, ki so skozi celo sezono naredili tisto, kar se je od njih pričakovali. Ne smemo pozabiti tukaj Boštjana Krefta, ki je bil večini del sezone s fanti in je rekel glavni tvorec tega uspeha in ne nazadnje Matjaža Jakopiča, ki je bil tudi, bom rekel, do februarja z nami, pomagal veliko pri zadevi. Tako da seveda smo zelo veseli, je en cilj velik dosežen, mislim, da je to en zgodovinski uspeh kluba. Verjamem pa, da fanti niso končali in da želijo potrditi prvo mesto v tretji ligi, kar bilo tudi seveda za njih dokaz in potrditev cele sezone. Sam cilj uvrstitve v višji rang tekmovanja je bil nekako v celo sezono nekako poudarjen. Kako težko je bilo skozi sezono nekako brzdati čustva in nekako morda pretirano željo, da ne bi pregoreli? Pa mislim, da so to treneri in Boštjan in Dejan zelo dobro komunicirali s fanti. Seveda se je videlo na nekaterih tekmah, da je prisotno malo nervoze neke zadeve, ampak mislim, da smo zadeve dobro kontrolirali, pelali skupaj. Ne nazadnje cel strokovni tim, ker ni tukaj samo, bom rekel, članski tim v zadju, ampak bom rekel cel klubski strokovni tim, ki je dihal vsi skupaj, tako sem že rekel, z načelo Boštjana, kasneje Dejana, Matjaža Jakopiča in to je tista zgodba, ki je pomembna bila in bom rekel, tim je tisti, ki je vse skupaj kontroliral in nadziral, da je šlo, bom rekel, tako treba in da smo danes v drugi ligi. Potrditev filozofije NK Bravo, da se z mladimi igralci da priti kar precej visoko, na visok nivo v slovenskem nogometu, je tudi z današnjim dnem nekako potrjen, da imamo doma vzgojene nogometaše, ki lahko povsem normalno oziroma brez večjih težav igrajo članski nogomet. Se je s tem to vse skupaj potrdilo? Ja, zagotovo. Mi smo to, bom rekel, skozi poudarjali, bili prepričani v to. Nič drugače ne bo drugo leto v drugi ligi. Morda še kakšen mlajši fant več v ekipi, morda kakšen od mladincev, ki si bo to zaslužil. Skratka, sledimo filozofiji, ki mislim, da je pomembna, da omogočamo mladim talentom, mladim fantom pravo razvojno pot in od tega ne bomo odstopali. Seveda želimo tekmovati, normalno vsako tekmo zmagati, ampak je pa ključna zadeva, da bom rekel, z mlado ekipo nadaljujemo. Lani so fanti pač imeli neko grenko izkušnjo, ampak vsaka stvar je za nekaj dobra. Nekaj so se naučili, šli naprej in to je glavna stvar, da bom rekel, napredujejo, zorijo in to je to. Zaenkrat hvala lepa, Dejan Močnik, in še kaj več rečemo po koncu sezone. Hvala lepa.